Živja, moje ime je Maja in sem se v zadnjem letu udeležila kar nekaj Žanovih konferenc, zato lahko iz prve roke rečem, da so res kvalitetne in poučne. Ena od njegovih konferenc me je celo spodbudila k temu, da sem napisala diplomsko nalogo na temo takratne konference. In zagotovo si lahko trdim, da se bom sigurno še kakšno udeležila.